Lepo pozdravljeni, Val 202 poslušate v tem večeru, kot je v navadi v sredo, pa šport v naslednji uri. Zavrteli bomo najnovejšo epizodo podcasta Tour 202. Jan Polanc je gost, športni direktor UAE, sicer pa dvakratni zmagovalec etap na Džiru. Zraven tudi Igor Tominec, reporter na dirki Pariz-Roubaix, na zadnjem spomeniku, na katerem je Tadej Pogačar bil do konca v igri za zmago, po padcu pa osvojil drugo mesto. Bonton, da se počaka, kolesarje, ki ima okvaro ali pa pade, se na klasikah ne upošteva. Polanc pravi, da ravno zaradi tega, ker gre za specifično dirko, ne gre zameriti Matiju van der Poelu, da je odhitel zmagi naproti, da bi Tadej, če bi bil v enakem položaju, storil enako. Polanc, tako kot skoraj vsi v en glas, poudarjajo, da je imel Pogačar izjemen debi na dirki Pariz-Roubaix, zdaj pa prihajajo dirke v Ardenih po Amstel Gold Race in po Valonski puščici naslednji teden nov spomenik Liège-Bastogne-Liège, tam pa bo Tadej Pogačar znova izrazit favorit. Na koncu pa ne zamudite tudi zanimivosti o svetovnem prvenstvu, ki bo jeseni v Ruandi. Afrika bo prvič gostila svetovno prvenstvo, Polanc pa je dirko tam doživel kot športni direktor pred dobrim mesecem. Pričakuje varno prvenstvo, kljub nekaterim pomislekom zaradi trenj med Ruando in Kongom. Pričakuje tudi veliko gledalcev, glede proge pa pravi, da je pisana na kožo Tadeju Pogačarju. Sledi torej najnovejša epizoda podcasta Tour 202. V sredo. Tour 202. Lepo pozdravljeni, nov spomenik, a isti kolesari na zmagovalnem odru v Roubaixu. Na vrhu Mathieu van der Poel, Tadej Pogačar je bil drugi, Mats Pedersen tretji. Pogačar in van der Poel tako nadaljujeta svoj niz zmag na spomenikih, 7 zapored sta jih dobila in 12 od zadnjih 14. Neverjetno, v kakšnem obdobju kolesarstva živimo. Malce ga vam bomo skušali danes približati z Janom Polancem, nekdanjim zmagovalcem etape na Džiru in tudi športnim direktorjem zdaj pri ekipi UAE. Lep pozdrav, Jan. Lep pozdrav sem. Kot vselej pa je tu tudi Igor Tominec. Živijo, Igor. Živijo. Moje ime pa je Luka Petrič. Kolesarski podcast Vala 202. Jan, včeraj ste bili v vlogi športnega direktorja na dirki do 23 let. 11krat ste dirkali na spomenikih, nikoli sicer na Roubaixu, ampak velikokrat dirkali na tlakovcih. A je ta spomenik, a je takšna dirka bolj stresna za tekmovalca na kolesu ali za športnega direktorja? Res je kar stresna dirka, ampak mislim, da kar za oboje enak. No, tako za tekmovalce, kot za športne direktorje v avtu. Čeprav mogoče tekmovalc, ki je samo tisto v fokusu, no, celo mogoče malo manj stresa občutka, pa mogoče res v avtu, ker samo čakaš, da če boš mogel kaj skočiti in na hitro menjati kolo ali kaj podobno. Tako da je zelo stresno. Tudi zelo veliko padcev se dogaja in zaradi tega toliko bolj v avtu si živčen. Se vam zdi, da je v mlajših kategorijah več padcev zaradi morda manj izkušenj kot pa v starejših? Mogoče, no, ampak saj se mi zdi, da je na Roubaixu nasploh kar tako pri mlajših kot pri višjih selekcijah, kar nekako že smo navajeni, da se dogajajo padci. Super dirka je bila sicer, vse skozi se je spet nekaj dogajalo. Začnimo pa pri ključnem trenutku dirke, pri tistem ovinku. Igor, kaj se je zgodilo? Tadej je nekoliko, bi rekel, napačno ocenil tisti ovinek in zapeljal v travo. Potem je imel še to smolo, da ni tako kot Van der Poel samo zapeljal po travi pa nazaj na tlakovani odsek in bi šla dirka normalno naprej, ampak ga je prav tam čakala še ena luknja, zaradi tega je sledil padec in ni se mogel potem hitro vrniti, dovolj hitro, da bi bil še povsem v dosegu Van der Poela, ker je padla dol še veriga, morajo menjati kolo, tako je nastalo kakšnih 20 sekund razlike. Van der Poel ni čakal in
Tadej tudi potem v nadaljevanju ni mogel izničiti teh 20 sekund, kolikor sem danes izvedel. Je na tem rezervnem kolesu bil rahlo poškodovan disk, zaradi česar je nekoliko ob vsakem obratu kolesa podrsalo. To je Tadeja mogoče malenkost upočasnjevalo, še bolj pa nerviralo, ker je vedel, da se to dogaja in je imel še bolj kot to v glavi, da ga ta zadeva upočasnjuje. In nekako ga je potem to tudi mentalno dokaj obremenjevalo v zaključku te dirke. No, vendarle pa je treba reči, da je imel na drugi strani najboljšega možnega nasprotnika, največjega asa na tlakovanih odsekih in da ni presenetljiv takšen razplet, kot je pravzaprav, kolikor sem danes bral komentarje, so vsi celo izjemno pozitivno presenečeni, da je Pogačar bil takšen akter boja za zmago že na svojem prvem članskem Roubaixu, ker vendarle, če na kakšni dirki, pa na tej dirki izkušnje štejejo in zdaj bo lahko v naslednjih letih unovčil to, kar se je zgodilo letos. Drugače pa je dirkal kot po učbeniku, ves čas je bil v ospredju, na nobenem začetku tlakovanega odseka se ni znašel v težavah, bil je najmočnejši ali pa drugi najmočnejši na dirki in ves čas je lahko nadzoroval zadeve, razen pri tistem ovinku, kjer pa je pač naredil manjšo napako, ki se je na koncu vendarle izkazala za odločilno, ampak saj konec koncev je sreča v nesreči, da se nič hujšega ni zgodilo. Gre lepo naprej sezono enodnevnih klasik, ker vemo, da nekateri drugi so jo seveda precej huje skupili pri padcih v letošnji sezoni in tudi na tem Roubaixu. Jan, vaš pogled na to, slišal sem, kot je Igor rekel, veliko teh komentarjev, ja, da izjemna vožnja na prvem Roubaixu, da je prišel do drugega mesta in da je bil vse skozi v igri za zmago. Ste pričakovali, da bo takšen Tadej na svojem debitantskem Parizu-Roubaixu? Pa po pravici povedano, v bistvu so pričakovano, tudi kar sem dobil že nekakšne informacije iz Rikonov, ki jih je upravil pred Roubaixom, so bili zelo pozitivni, da se dobro znajde na kockah. Je pa res potem na sami dirki potem ponavadi to drugače izgleda kot na Rikonu, ampak ja, tedaj je Liftko se znajdel zelo dobro, zelo pozitivno. Praktično se ni videl, no, da bi v bistvu bil prvič na tej dirki. Tako da, ja, z izjemno tisto napako, ki je storil v Vinku, v bistvu ne moramo prav nič očitati. Tako da, in za prvenec na tej dirki drugo mesto, mislim, da je odličen dosežek. Je pa dobil tudi potrditev, da ne nazadnje se lahko tudi bori za zmago na Roubaixu in mogoče v prihodnje ima tudi še šanse, da dobi to dirko. Ja, prisluhnimo, kako je vse skupaj doživel Tadej Pogačar. David Črmel se je z njim pogovarjal. Pogačar je rekel, da je bil Van der Poel premočan zanj, tudi če ne bi prišlo do padca. Prisluhnimo. Ni težko opisati to dirko, res je peklenska, ampak ja, mislim, da sem lahko zadovoljen z drugim mestom. Kaj se je vse dogajalo? Kako ste sedaj, ko pogledate nazaj, doživeli vse skupaj? Od tiste menjave kolesa, skoraj padca, krvave roke ne nazadnje. Ja, res fascinantna dirka, vse se lahko zgodi, veliko defektov, veliko padcev. Ja, na koncu, ja, ko sem probal se napadati Matija na sektorju z vetrom v hrbet, in res sem mogoče malo, nisem dobro skalkuliral vinka in sem prehitro prišel. Videl sem motorje, tam so stali, niso zavijali, tako da sem mislil, da še ni vinka. Ampak ja, ker naenkrat je bil vink tam in velika luknja in ja, sem padel in ketna dol padla in dobil novo kolo. Ni dober delal novo kolo, se je igralo z mojo glavo, pa sem še enkrat zamenil in ja, trpel do finiša. V bistvu. Ja, trpeli, ampak vseeno, kar ste dosegli, vajeni ste zmag, ampak tole drugo mesto kot zmaga. Ja, mislim, da danes je vseeno zmagal najboljši kolesar tega terena in ja,
Mislim, da ne bi bilo dosti drugače, tudi če bi tam ne bi padel, tako da vsa čast Matiju, res je bil fenomenalen. Čakajo vas Ardeni, se boste spočili? Upam, ja. Ja, tudi mi upamo. Jan rekel je, da tudi če ne bi prišlo do padca, da bi Van der Poel zmagal. Se strinjate s tem? Ja, mislim, da mu moram kar dati prav. Mislim, da mogoče bi po mojem mnenju mogoče prišla skupaj na velodrom, ampak se vidi, da Van der Poel je bil na tej dirki v bistvu najmočnejši vseeno. Tako da tudi, če bi prišla skupaj v šprint, bi potem bil verjetno Van der Poel premočan za Tadeja v tem Roubaixu. Kako zadovoljen pa se vam je zdel po tem drugem mestu, ker kot je Igor že prej rekel, vsi kritiki, komentatorji, novinarji, ki so spremljali, so v en glas govorili, ja, super dirka za Tadeja Pogačarja, ampak je pa vajen zmagovati, prišel je na dirko, da bi jo zmagal in na koncu osvojil drugo mesto. Koliko je bilo zadovoljstva in koliko razočaranja, se vam zdi? Ja, to v bistvu se mi zdi, da je verjetno sam najbolj ve pa sebe, koliko je zadovoljen in koliko je razočaran. Jaz mislim, da pač gledalci moramo biti zadovoljni in navijači z njegovim rezultatom. Sem pa prepričan, da mogoče to drugo mesto mu bo tudi malo še požgal ga za naprej, če bo naslednjo spet vozil Roubaix in ja, da mu dan dodatno motivacijo še bolj, da osvoji to dirko. Ja, še en droben detajl v zaključku dirke nam bi upozoril, namreč, da je moral tudi zaradi predrte pnevmatike Van der Poel menjati kolo v zadnjih kilometrih te dirke in če bi na tisti točki s Tadejem bila skupaj v dirki in bi takrat Tadej pridobil 15-20 sekund prednosti, bi se vendarle lahko dirka razpletla tudi drugače s Pogačarjevo zmago. Kljub temu, da seveda moramo se vsi strinjati in tudi sam se pridružujem mnenju, da je Van der Poel še vedno kralj teh ravninskih tlakovanih odsekov, ampak Roubaix je takšna dirka, da si vedno deležen nekaj smole. Tisti, ki ima čim manj smole in najmanj jo je včeraj tudi imel Van der Poel, lahko zmaga. Tadej pa bo moral še večkrat poskusiti zaradi tega, da se mu enkrat vse še bolj idealno kot včeraj izide, ker na nek način je Roubaix po vseh teh tehničnih težavah in padcih tudi loterija in mislim, da prav ta faktor sreče, ta loterijski faktor na sami dirki je ena glavnih značilnosti Roubaixja in ena glavnih privlačnosti Roubaixja, ker gledano strogo tehnično je pravzaprav na nek način nesmisel, da se na takšnih podlagah sploh dirka. Ampak pač Belgijci, Francozi, Nizozemci so teh podlag vajeni. Tadej Pogačar pa je neke vrste zunanji izzivalec, ki pride na njihov teren in jim mnogokrat, kot smo videli na Flandriji, celo odnese zmago. Na Roubaixu mu to še ni uspelo, ampak seveda vsi verjamemo, da mu enkrat bo. Skratka, je tudi zelo drugačna situacija, ker v Belgiji, pa na severnem delu Francije, pa na Nizozemskem je praktično v vsakem mestu so ceste tlakovane, kar pomeni, da ne vem, otroci pri 5 letih, ko se začnejo voziti s kolesom ali pa že prej se vozijo na tlakovcih in potem si predstavljajte enega Van der Poela, ki že praktično odkar je prvič sedel na kolo, se vozi na takšni podlagi, ali pa Van Aert, ali pa Philipsen, ali pa še kdo odličen za klasične dirke z tistih koncev. Vendarle pa se morajo kolesarji z drugih koncev sveta tega z izkušnjami šele naučiti. Jan, lahko vi poveste, kako ste se vi naučili voziti se po tlakovcih? Ja, v bistvu, kar malo sprot bi rekel, nisem prej nikoli bil v avtu še na taki dirki, ker sem vozil, sem pri mladincih vozil 2-krat Roubaix, kasneje več izkušenj nisem pridobil z te dirke, tako da je bilo tudi zame nekaj novega, nekaj se naučiti.
Tako da, ja, včasih moraš tudi paziti z avtom, kako voziš po tlakavcih, da ga ne poškoduješ. Predvsem podvozje, ker v bistvu mogoče na televiziji se to sploh ne vidi, ampak večina tlakavcev, sploh teh težkih odsekov, v bistvu ni ravno, ampak je kar malo grbine po sredini, tako da je zelo zapaziti tudi za avto, kako se vozi. Potem, ker smo rekli, v bistvu tlakavci so zelo ozki in tam je zelo velika loterija, tudi zaradi defektov, pacov, lahko odstaneš od zadaj z avtom in ja, je zelo važno za kolesarje, da imajo suport v zadaj, tako da je tudi zelo stresno z tega vidika biti v avtu, ker vse čas iščeš nekakšne rešitve, da bi bil čim bolj v spredju. No. Ja, je zelo stresna dirka, bi rekel. Si predstavljam, da tudi za voznika avta, ki mora tudi vijugati mimo kolesarjev, že tako je malo prostora za kolesarje, kaj šele, da avtomobili gredo mimo kolesarjev, ko se, ne vem, skušajo pridružiti svojim kolesarjem, ki so morda ubežali spredaj. Ne? Ja, seveda, zelo je, moš paziti, tako da včasih je težko gledati v bistvu cesto, da ne boš po tlakavcih, ko voziš, potem poslušati radio tur zraven in ja, bog ne dej, da si samo v avtu, da moš še kolesarjem po radio govoriti, da je navodila. Tako da jaz na naših dirkah do 23 radio nimamo, tako da imam to srečo. Je pa res, da pri World Touru sta vedno dva v avtu, tako da eden vozi, eden pa v bistvu spremlja dirko in daje navodila naprej. Ravno sem se spomnil enega trenutka in sicer, ko je Tadej Pogačar, mislim, da en gel dobil, ko so že napadli in se je izoblikovala skupina favoritov, pa je prosil, da pride avto do njega in mislim, da je prišlo do trka, ni se prav dobro videlo, ampak slišalo se je, kot da je nekaj počilo. Ste se slučajno po dirki pogovarjali o tem, je prišlo tam do trka kolesa z avtomobilom? Vem, ne, a je šlo dejansko do trka, sem pa tudi jaz videl, ja, da je bilo zelo blizu, tako da mogoče kanček tiste neprevidnosti ali kakorkoli in se lahko hitro zgodi kaj slabega. Tako da ja, je včasih zelo nevarno, sploh pa na tej dirki, ko v bistvu vsak trenutek šteje, ker dejansko ne samo tlakovanje odseki, ampak tudi, ko si na asfaltu, v bistvu so ves čas skozi neke vasi, ceste in je ozko v točki, tako da je zelo stresno. Ja. Zanimivo mi je pa to tudi, pa me pri obeh zanima, kaj menite o tem, da ja, govorimo o sreči, o nesreči, da nekateri jo imajo, nekateri nimajo, ampak spet pa smo prišli v zaključni del spomenika, tako kot prejšnji teden in spet so ista imena v spredju, ne glede na to, da je to spomenik, na katerem je veliko odvisno od sreče. Ja, v bistvu je res, no, ker praktično lahko govorimo o sreči, nesreči, ampak na koncu se zdi, da skoraj vsak ima izmed teh kolesarjev mogoče en defekt, saj na dirki ali pa neko smolo, tako da na koncu se nekako ravnovesja nekako izenačijo. Tako kot naprimer, da smo videli potem po padcu Tadeja, pa je vendar pol dobil defekt. Tako da nekako razmerja so tam se mi zdi na koncu. Ja, na koncu so pač v ospredju tisti, ki lahko na 260 km proizvedejo največ vatov konstantno skozi dirko. Tadej je spet poskušal večkrat napadati z takimi intervalnimi napadi, podobno kot je poskušal tudi na Milano Sanremo ali pa konec koncev tudi na Flandriji, seveda enako poskušal, takrat se mu je izšlo. In jasno, da tisti, ki so trenutno najmočnejši, na koncu ostanejo v ospredju. Vidimo, da Wout van Aert še ni tisti povsem pravi, čeprav se vzpenja v formi, ampak ni še na takšnem nivoju, kajti pred nekaj leti je bil na teh spomladanskih klasikah on v vlogi Tadeja Pogačarja, da je bil v Van der Poelu glavni izzivalec na številnih dirkah. Zdaj je to Tadej, za katerega še enkrat poudarjamo, da ga v bistvu potem vrhunci sezone šele čakajo, ko bo dirkal na Turu, na Vuelti. Tole, kar počne na spomladanskih klasikah, v bistvu se mi zdi, da bolj počne za svojo dušo, medtem ko
samo vodstvo ekipe UAE Emiratov pa verjetno bolj pogleduje proti poletnim vrhuncem. Kakorkoli že, Pogačar, če ne drugega, je še enkrat več dokazal, da je najbolj vsestranski kolesar v karavani, ker za Van der Poola se je zdaj ta sezona klasik že končala. In medtem, ko se za Pogačarja na nek način šele začenja, ker zdaj prihajajo pa te ardenske, hribovite klasike, tam je pa njegov domači teren, tako kot je za Van der Poola ta ravninski tlakovani teren. In torej mislim, da bo zdaj brez Van der Poola oziroma tudi nasplošno, če gledamo vso svetovno konkurenco, da bo pa zdaj na vseh preostalih klasikah, na katerih bo nastopil, pa Pogačar izrazito prvi favorit. Ja, in prisluhnimo še, kako je Matej Van der Poel doživel to dirko. Takole je govoril o dogajanju na tistem ovinku, kjer je Pogačar zaostal za njim. Ja, hij plaatste een aanval en het ging enorm snel daar. Het was ook rugwind en ineens was die bocht daar. Dus ik moest zelf ook nog echt bijsturen om hem te halen. En, hij miste op zich alleen zijn bocht, dus ik dacht dat hij snel terug ging zijn. Maar ik keek een paar keer achterom en het gat bleek ineens groot, dus toen moest ik wel doorzetten. Overwoog je om ver te wachten even? Ja, dat was ik eerst aan het doen, maar ik zeg niks, dus ik dacht... Ja, ik weet ook niet waar hij zat en achteraf komt hij blijkbaar nog dicht ook. Maar ik had geen radio, want die werkte al een tijdje niet meer. Dus ik heb gewoon geprobeerd mijn eigen tempo naar de finish te rijden. Van der Poel je rekel, da ko je Pogačar izvedel napad na tem delu, kjer je skušal izkoristiti veter v hrbet, se je vse skupaj zelo hitro odvilo. Nenadoma je bil tisti ovinek tam se je moral tudi vsemu skupaj prilagoditi, ker padec ni bil težak, zelo močan, je mislil, da bo Pogačar hitro nazaj, ko pa se je nekajkrat ozrl nazaj, pa se mu je zdela, da je razlika že velika, zato je moral vztrajati. Rekel je tudi na vprašanje, ali je razmišljal o tem, da bi čakal, je rekel, da je skušal čakati, ampak ker ni ničesar videl, ni vedel, kje je Pogačar, zato je šel naprej, radio ni delal, že od začetka dirke je povedal, zato je skušal voziti svoj tempo do cilja. Pozneje je še povedal, da je bil izjemno ponosen, da je tretjič zmagal na tej fantastični dirki in tudi zelo spoštljivo govoril o Tadeju Pogačarju, da je izjemen podvig, da je prvič prišel na Roubaix in osvojil drugo mesto. Jan, o kolesarskem bontonu veliko krat govorimo, da je prav, da se v profesionalnem kolesarstvu počaka na tistega, ki ima nesrečo, ki ima defekt, ki doživi padec, ampak na Pariz-Roubaix pa to ne velja. Zakaj? Ja, ne, mislim, Pariz-Roubaix je ena taka dirka, da če bi hotel vsega čakati, bi lahko samo čakal drugega. Ja, tako da v bistvu na Roubaixu mislim, da je kar neko nepisano pravilo, da če se ne čaka drugih, tako da ja, ni nič za zameriti Van der Poelu v tem primeru. Mislim, da tudi Tadej ne bi čakal njega, kogarkoli druga, tako da ja, je pa res konec koncev to dirka in tudi vemo, pri formuli dobi defekt, nobenega ne čaka, tako da to je dirkanje, to je del tega športa in tudi nesreče se dogaja, kadar je možnost, seveda, nekako spoštuješ sotekmovalca in mogoče počakaš, ampak na koncu je dirka. Tako da, ja, ni bilo nič nešportnega v tem primeru, tako da vse v redu. Tukaj ja, je treba ločiti med temi enodnevnimi klasikami, ki so celotna zgodba sama zase in v bistvu se ob takšnih primerih, ob padcih, ob defektih ne čakajo. In če bi, kot sem že omenil, prejšnji dogodek, ko je tudi Van der Poel moral menjati kolo, če bi takrat Pogačar še bil z njim skupaj v njegovem zavetrju, tudi ne bi čakal in bi lahko dobil letošnji Roubaix. Pač tu je ta faktor sreče. Medtem ko na več etapnih dirkah je ta kolesarski bonton, ki ga omenjaš, da nosilca rumene majice se ne napada, če se mu je primeril padec ali pa defekt, se ga počaka.
tudi na manjših dirkah ni treba, da je to ravno Tour de France, je nekako to v kolesarskem bontonu. Po drugi strani pa smo veliko tudi že videli v zgodovini primerov, da se tega niso držali in v bistvu na ta način ne gre za kršenje, bi rekel, pravil v športnem pomenu besede, so pa kolesarji izredno občutljivi, če se ne držijo vsi tega bontona kolesarskega, te stoletne tradicije. In sam imam še dobro v spominu, kako so vsi napadali Valverdeja na tisti Vuelti, ko je ob padcu Rogliča napadel. To je bilo, mislim, da ob Rogličevi prvi Vuelti. In v glavnem, takrat so bili tudi špansko govoreči kolesarji zelo, zelo proti Valverdeju, vendar klasika Pariz-Roubaix ali pa katerakoli druga klasika pač ni tak primer. Če padeš, nihče se s tem ne obremenjuje. Sploh, ker so tlakovci so ključni del dirke, ne. Zato je Pariz-Roubaix, ne. In tudi to je eden od tistih magnetov in si predstavljam, da zaradi tega in kot je tudi Jan prej povedal, da če bi čakali, bi samo vsi ves čas čakali in se sploh ne bi dirkalo, ne. O Matjeju Van der Poelu še, Jan, kakšen je on kot osebnost? Moram reči, da skozi pogovore tako nadaleč deluje zelo simpatičen, zelo prizemljen. Kakšen pa je od blizu? V bistvu je tako zelo osebno od blizu, verjetno ga Tadej veliko bolj pozna kot jaz, ampak kar se ga videl še od tistih časov, ko so še bil kolesar, malo bolj od blizu ga spoznal. Se zdi, da je zelo drugače v redu oseba, tako da tudi vidimo, Tadej ima zelo velik respekt do njega in Van der Poel tudi obratno, tako da so te fantje, imajo respekt en do druga in se mi zdi, da je v redu oseba, drugače tudi na splošno. Doživel je tudi eno neprijetnost med dirko, in sicer, da mu je nekdo vrgel bidon v glavo med dirkanjem, takrat, ko je bil že sam, bidon je bil poln vode. Matej Van der Poel je rekel, da bi lahko prišlo do hujše poškodbe, če bi ga denimo zadel v nos ali pa kam, kjer bi lahko prišlo do kakšne hujše poškodbe. Se je pa tisti, ki je to storil, potem sam prijavil policiji in tudi rekel, da je obžaloval svoje dejanje. Se mi zdi, da je kljub vsemu, da res takšnih stvari ne želimo videti na kolesarskih dirkah, vendar celotna zgodba dobila en lepši in bolj pozitiven epilog, kot takšne zgodbe sicer velikokrat doživijo. Fantastična statistika sicer obeh, in sicer, da sta oba zdaj na 2 od 3 spomenikih, na katerih sta tekmovala, sta bila na stopničkah. Torej pri Tadeju Pogačarju je bil na prvem 18., na drugem je bil 12., potem je enkrat odstopil, sicer pa je bil med 5 na 12 od 18 spomenikov, pa je bil na stopničkah, medtem ko je pa Matej Van der Poel bil na vseh spomenikih razen na enem med 10, na 14 od 21 pa je bil na stopničkah, kar je res fantastično. Tako pri enem kot pri drugem izjemna statistika. Oba sta zdaj skupaj pri 8 zmagah na spomenikih. In sem razmišljal tudi, srečni smo lahko, da živimo v takšnem obdobju, kot sem že uvodoma izpostavil, da gledamo takšna serijska zmagovalca na največjih dirkah. Razmišljam pa, ker sta spremenila kolesarstvo oba, predvsem Tadej Pogačar, ampak tudi Matej Van der Poel s svojim kolesarjenjem, svojim načinom tekmovanja, svojo tekmovalnostjo. Zanimivo, zakaj se ni tako dirkalo pred 20-30 leti in še bolj nazaj. Ker se zdi, če bi nekdo zdaj prižgal televizor in gledal zadnjih 10 spomenikov, bi rekel, pač ta najboljši grejo v spredje, gonijo, kakor le lahko s tem streja konkurenco in potem sami na koncu odločajo o tem, kdo bo najboljši. Ampak
zakonitosti kolesarstva so pa bila pred 20 leti povsem drugačna. Pa me zanima, zakaj menite, da je bilo takrat tako drugače, če pa zdaj izgleda tako enostavno, da je tako? Meni se zdi, ne vem, jaz bi v bistvu mogoče rekel, da to sta nekako prinesla v bistvu veliko Tadej in Matjev, ne vem, s to željo, kako bi rekel, do tega dirkanja, tega načina dirkanja, napadanja oddaleč, v bistvu praktično se jim ne da čakati do finala in v bistvu dirkajo že, ne bom rekel sredini dirke, ampak že nekako 100 km do cilja že hočejo napadati. Tako da se mi zdi, sta nekako one dva unesla zdaj ponoven tak način dirkanja. Težko pa rekel nekako, kaj je bilo zdaj 20 let nazaj, se mi zdi, da sem jaz takrat še malo premalo spremljal, kako se takrat dirkal. Ampak mogoče pa Igor lahko več pove, ker je malo starejši. Seveda so že včasih bili izjemni specialisti za enodnevne klasike, ampak vendarle je bilo nekako več spremenljivk in tudi ekipe niso bile tako močno oblikovane, tako dobro oblikovane, kot so danes. Vemo, kako so zmagovali in bili odlični na teh enodnevnih klasikah, denimo Belgica, Tom Bonen pa Philippe Gilbert, da ne govorimo o tistih, ki jih tudi jaz nisem videl dirkati, kot sta Eddy Merckx in Roger de Vlaming, ki sta še vedno na večni lestvici na prvih 2 mestih, Tadej Pogačar pa pričakujem, da se bo že prebil na 3. mesto vseh časov, če dobi Liež, in potem tudi Lombardijo, skratka je favorit na obeh preostalih spomenikih letošnje sezone. Fabian Cancellara je odlično dirkal na teh enodnevnih dirkah, še en Belgijec Johan Museev, skratka so že takrat bili nekako izoblikovani specialisti za enodnevne klasike, niso pa imeli vsega tako dobro dovršenega, kot imajo danes ti največji šampioni in niso zmagovali v takšnih serijah. Zdaj čakamo še, da se še kdo pridruži, kajti Wout van Aert ima premalo zmag za svoje kolesarske kapacitete na teh spomenikih in pričakujem, da bo do konca kariere se še povzpel. Mats Pedersen, Danec, ki je vedno povsem blizu, vendar je slabši od Van der Poola in Pogačarja in ne more dobiti nobenega spomenika in čez leta se v bistvu sploh ne bomo spomnili, da je Mats Pedersen bil velik specialist za enodnevne klasike, ker nobene od teh največjih, seveda je letos zmagal enkrat v Belgiji, ampak od teh največjih nobene ne more dobiti. Dirkajo pa zdaj predvsem ta dva, Van der Poel in Pogačar, zdaj bi rekel veliko prej na polno moč zaradi tega, ker s tem nekako se mi zdi, da zmanjšujejo tveganje. Če vendarle pride v zadnje kilometre preveč kolesarjev, potem niti moštvenega avtomobila ne moreš imeti blizu, potem se lahko z marsikom še kje zapleteš in se mi zdi, da po tistem verjetnostnem računu, da se vse čim bolje izide, imajo vsi te super šampioni najraje, da so čim prej še veliko kilometrov pred ciljem dirke že kolikor toliko osamljeni v ospredju, ker to pomeni, da se tveganje zelo zmanjšuje. Na začetku sem rekel, da velika večina je srečna, smo srečni, da živimo v tem času, ampak vprašanje, kako sta srečna Wout van Aert in Mats Pedersen. Van Aert pri enem spomeniku, Mats Pedersen brez zmage na spomenikih, ima pa naslov svetovnega prvaka iz leta 2019. Kolesarja, ki gotovo, če bi dirkala v drugem obdobju, bi imela precej več zmag na svojem palmaresu, torej na svojem profesionalnem kolesarskem življenjepisu. Naslednje priložnosti za zmage na enodnevnih klasikah v tem delu Evrope
bo že kaj kmalu, sezona klasik se aprila seveda nadaljuje. Gremo v Ardene in sicer naslednji teden najprej dvojček Amstel Gold Race in Valonska puščica. Tadej Pogačar bo tam, dvojček zmage je tam dosegel že leta 2023, potem pa še zadnji spomladanski spomenik Liège-Bastogne-Liège. Bo pa izrazit favorit tokrat Tadej Pogačar na vseh 3 dirkah, na katerih tekmuje. Igor, kot si že prej omenil, sploh zaradi tega, ker ni zraven Matija van der Poela in sploh, ker so trase precej bolj drugačne, kot pa je bila ta ravna kot palačinka za Pariz-Roubaix. Ja, saj ga z razlogom ni zraven. Matija van der Poel ni kolesar za hribovite preizkušnje. Zdaj je treba vedeti, da Amstel Gold Race ima 3200 višinskih metrov, enako ima Valonska puščica, ki ima še zelo izrazit tisti zaključni zid, ki je vendarle ta zid predolg, da bi lahko Van der Poel klanec na njem sprintal. Potem pa je tu še Liège, ki ima še bistveno več, mislim, da okrog 4500 višinskih metrov, to pa je toliko višinskih metrov, da bi lahko to primerjali že s kakšno alpsko etapo na Tour de Franceu, čeprav so ti metri razporejeni na več manjših klancev skozi celotno dirko. To seveda zdaj v prvo vrsto favoritov postavlja Tadeja Pogačarja. Ob tem je treba omeniti, da se vrača še en veliki specialist Remco Evenepoel, ki pa je imel počeno medenico in mislim, da je bil 2 ali celo 3 mesece brez kolesa in je treniral samo na valjarjih prek zime in zagotovo ne bo takoj v vrhunski formi. Van der Poel torej se bo zdaj posvetil nekoliko drugačni sezoni in se bo zdaj usedel na gorsko kolo, pa tudi pripravljal za poletni Tour de France. Ja, ravno to, da je Van der Poel izreden ljubitelj ciklokrosa in gorskega kolesa, je tudi zelo pomemben podatek, namreč dokler bo tako, bo sploh izredno dobro pripravljen na takšnih razbitih podlagah, kot je bila na Pariz-Roubaix. Kakorkoli že, zdaj prihajajo še nekateri drugi v ospredje, kot je Britanec Tom Pidcock pa Švicar Mark Hirschi. Za Van Aerta bomo videli, ali se bo dvignil. Pa recimo Belgijec Maxime Van Gils v Red Bullovi ekipi, tudi on me zelo zanima, kaj bo opravil, ker so se tudi pri tej ekipi ne samo za te večetapne preizkušnje, ampak okrepili zelo močno tudi za enodnevne klasike, vendar bolj ali manj, če gledamo te startne sezname za ardenske klasike, če bo vse normalno, potem mislim, da lahko pričakujemo kar 3 zaporedne zmage Tadeja Pogačarja, ampak kolesarstvo je nepredvidljiv šport, tudi če se kje kaj zatakne, ne bo nobene tragedije. Mislim, da se vsi strinjamo, da je najpomembnejši Liège. Če bodo pa zmage prišle že pred tem, pa seveda bodo izjemno dobrodošle. Se mi zdi, da vsakič, ko gre na start Tadej Pogačar, ima vedno v mislih prvo mesto, tako dirka in tako vselej tekmuje. Moram pa reči, da sam nikoli nisem naredil te usporednice, kot si jo ti zdaj, med ciklokrosom, med krosom in med tem, da je Matija van der Poel tako uspešen na tlakovcih, in se mi zdi zelo logično. Ne? Ja, zdaj si predstavljaj, da se Pogačar enkrat še odloči, da gre po zimi še na svetovno prvenstvo v ciklokrosu in da jim še tam odvzame naslov, potem pa Belgicem nič več ne ostane in lahko kar zaprejo trgovino. Omenil je tudi Igor, da je seveda v mislih Tadeja Pogačarja Tour de France in to, da mora biti za največjo dirko med vsemi pripravljen precej drugače, kot je zdaj, ko vsaka dodatna mišica prav pride, tam pa vsak dodaten gram je odveč. Julija
v Alpah in v Pirenejih. Lahko več poveste o tem, kako se Tadej Pogačar, kako spremeni svoje telo med tem telesom, ki ga ima zdaj za spomladanske klasike, do tistega poleti, ki ga ima na Turu. Ja, v bistvu zdaj po Ardenih mislim, da si bo vzel nekaj časa počitka Tadej, malo predaha, potem pa tako kot zdaj že standard višinske priprave in tam definitivno se zgubi kakšno kilo potem za Tur in pa seveda tudi način treninga se spremeni. Vemo, da na Turu so dolgi klanci in do zdaj prvi del sezone jih nimajo, tako da je tudi tam treba privaditi telo na te daljše vzpone, ki so razlike seveda proti tem bolj krajšim in eksplozivnim klancem. Tako da se spremeni tako mogoče malo prehrana, kot pa tudi način treninga. In mene prav to v bistvu zdaj navdušuje pri Tadeju, ker v bistvu Van der Poel je specialist, za tlakovane dirke, za te klasike. Ampak Tadej pa zdaj ponovno dokazal, da ne vem, če je sploh kdaj je v bistvu je bil, ampak že dolgo ni bilo kolesarja, ki bi lahko dejansko na vseh dirkah skozi celo leto bil kandidat za zmago. Tako da Tadej tukaj res dokazuje, da je mogoče po Ediju Merckxu spet en tak kolesar prišel, da ga imamo res takega kalibra. Vingegaard je specialist za večtedenske dirke, Van der Poel je specialist za ravninske, zahtevne, tlakovane klasike. Tadej Pogačar je specialist za vse. On je vsestranski specialist. Tako in zato mislim, da je on dejansko po Ediju Merckxu edini kolesar, ki lahko res zmaga vsako dirko, ki jo štartamo. Vodili ste... Jaz mislim, da ga prav ta primerjava z Merckxom ga na nek način žene naprej in rad bi dobil vseh 5 spomenikov in to je pomembno notranje gonilo za Tadeja Pogačarja. Vsak kolesar pa vemo, če hoče biti vsako sezono še boljši in letošnjo spomlad je še enkrat več, še boljši kot prejšnje leta v tem obdobju, čeprav smo vsakič v prejšnjih sezonah ugotavljali, da je že tako na limitu, da je težko še boljši, ampak mu uspeva. Uspeva pa zato, ker ga predvsem določeni notranji motivi ženejo naprej in eden od teh je tudi, da ne bi zmagoval samo na 3-tedenskih ali pa 1-tedenskih dirkah, pač pa da bi naredil kljukice tudi pri vseh spomenikih in pri spomenikih je pa tako, v 3 tednih je nekoliko lažje vse skupaj nadzorovati in na koncu se izkaže, da najboljši zmaga v vsakem primeru, tudi če ima vmes kje kakšne težave. Pri enodnevnih dirkah je pa tako, da se seveda vedno lahko pojavijo težave in če imaš eno samo drobno težavo, kot jo je imel na Roubaixu tokrat, Tadej si že izločen iz boja za zmago, zato je treba poskušati in bo moral še več let zaporedoma, da bo res naredil vse te potrebne kljukice. Jih je pa veliko do zdaj že upravil. Že nekajkrat smo omenili, Jan, da ste bili v vlogi športnega direktorja na dirki do 23 let na Pariz-Roubaix, torej pri ekipi UAE. Vodili ste ekipo Gen Z, torej generacije Z. Najboljši predstavnik Emiratov je bil Slovak Schwarzenbacher na 6. mestu, na vrhu pa dvojna skandinavska zmaga za Lidl. Kako ste dirko doživeli? Pa v bistvu zelo pozitivno, čeprav tudi Schwarzbacher je v bistvu 3-krat padel na tej dirki, tako da je bil tudi on zelo močan in je dokazal, da je tudi on za take dirke. Tako da pozitivno, mogoče brez teh pacov bi lahko bil tudi na stopničkah in Trek pa Lidl Trek pa z 2 skandinavcama na vrhu, tako da mislim, da ni bilo nobeno presenečenje. Philipsen, ki je zmagal, se ve, kako dober je, tako da nekako
nekako rekel po pričakovanjih. Ko tole poslušam, Luka, samo da se navežem, se mi Prosim. zdi izjemno zanimivo, ker na koncu Roubaisa ima praktično vsak kolesar svojo zgodbo, ki bi jo lahko napisali na zelo dolgo. In če vemo, da je na članski dirki že prijavljenih 175 kolesarjev, potem pa še toliko v konkurenci do 23. leta, pa pri mladincih, pa v ženski konkurenci. In prav vsak, ki pride prek ciljne črte, če poslušaš te zgodbe, ima neverjetne zadeve. Torej, kot smo slišali tudi za tega mladega Slovaka, 3-krat je padal, pa na koncu osvojil 6. mesto. Vem tudi, da Jacques Eržen, ki je nastopil v okviru slovenske reprezentance pod vodstvom Martina Hvastije, je prav tako imel ogromno nekih tehničnih težav, pa predrtih pnevmatik. Skratka, pri vsakem kolesarju posebej je cela drama na koncu Roubaisa in to so zgodbe, ki jih bodo lahko pripovedovali še do konca svojih kolesarskih dni. Skratka, ravno te zgodbe, te zanimivosti, ki pridejo na dan po koncu dirke, ampak vemo, da spremljamo na koncu samo tiste 3-4 najbolj znane. Po vseh teh zgodbah sodeč, nas sploh ne čudi, da ima dirka Pariz-Roubaix takšen status in takšno privlačnost v kolesarskem športu. Zdi pa se mi, da je trofeja, da je ta granitna kocka, ki predstavlja trofejo, da je gromozanska, prav težko jo je dvigniti, a se mi samo zdi, da je tako velika, ker je pač postavljena tam na nek piedestal, a so vse kocke na teh odsekih, ali pa večina kock na teh odsekih, tako velike, da so večje, kot smo pa v Sloveniji vajeni. Ja, te kocke granitne niso te male kockice, kot jih imamo, ne vem, na Prešernovem trgu ja. v Ljubljani. Zanimivost v zvezi s temi lovorikami je, da ob bombnih napadih med obema vojnama je te granitne kocke razmetalo daleč naokoli povsod po poljih v Franciji, pa tudi na belgijski strani na določenih odsekih svojih dirk je bilo podobno. In zdaj je velika čast, ko izberejo nekega kamnoseka, da najde eno takšno granitno kocko, ki je razmetana na podeželju in jo potem preoblikuje v lovoriko. So pa ogromne in nekateri na zmagovalnem odru jih komaj da dvignejo. Ampak Mathieu van der Poel je močan fant, ni bilo problemov. Ženska dirka zmagala je Pauline Ferrand-Prévot, ki je olimpijska prvakinja v gorskem kolesarstvu, druga pa je bila na dirki po Flandriji. Je pa ženska dirka v soboto, za razliko od Flandrije, ko sta obe dirki hkrati, ne? Ta Francozinja, ki je dobila olimpijsko zlato v gorskem kolesarstvu, se kar sama ponuja kot nekakšna usporednica Mathieu van der Poelu, ki je tudi ljubitelj gorskega kolesa in na nek način je Pariz-Roubaix. V bistvu sama podlaga je 55 km te podlage bi najbrž veliko bolj varno odpeljali z gorskim kolesom in bolj suvereno, ampak ob tem ne smemo pozabiti, da je tudi več kot 200 km pa navadnega asfalta. Zaradi tega je pač specialno cestno kolo še vedno daleč najboljša rešitev. Se pa malo igrajo s temi tlaki v gumah in širino gum, to pa je v bistvu že bolj Janovo področje. Me zanima, če tudi v konkurenci do 23. leta se že toliko posveča tehniki, gumam in vsemu, kar je povezano s tem, da se čim bolje oddirka na tako težki podlagi. Ja, v bistvu se tudi že do 23 let zelo da velik poudarek na to, predvsem se mi zdi tudi zato, ker dejansko skoraj vse ekipe, ki so bile na dirki, so praktično podmladek teh World Tour ekip, tako da nekako funkcionirajo na istem nivoju. In ja, v bistvu mi smo vozili recimo 32 širino gum, pa ne vem, mogoče
nekje pritisk v teh tubeless gumah je bil nekje tam 3 bare, 3-1, 3-2 vzadej, 3 bare spredaj. Potem pa seveda vsak kolesar, ko naredi, se pravi, recon trase pred samo pomembno dirko, potem še sam po občutku, kaj mu bolj paše, naroči mehaniku, kakšen pritisk mu mogoče bolj ustreza. Kaj pa pravite, Jan, na ta sistem, ki ga pa testira Visma oziroma že tudi uporablja na dirkah in ga je, če se ne motim, tudi Van Aert uporabljal na tej dirki, namreč sistem spreminjajočega se tlaka v pnevmatikah, kar sicer nekoliko naredi kolo težje, lahko pa omogoči spreminjanje tlaka. Ja, ne vem, težko rečem, mogel bi testirati, da bi lahko dejansko povedal, ali je dober ta sistem ali ne. Tako da težko zdaj povem, ampak če njim odgovarja, potem se jim že zdi, da je koristno imeti tak sistem. Ni pa odločil o zmagi, kar pomeni, da je še vedno sistem v povojih in da ga konkurenca še ne kopira ali skuša priti do podobnih rešitev. Ja, v bistvu, ja, res je, ne, treba je tudi vse pregledati. Tudi recimo, ne vem, nekatere ekipe imajo v teh tubeless gumah v bistvu to, kako se reče, kako bi rekel, tako neko šlauf iz peno noter, ki v bistvu ti mogoče nekako pomaga, da preživiš sektor, če dobiš defekt lakovan. Ampak recimo v naši ekipi se niso odločili za to, ker fanti enostavno nimajo ta pravega občutka s to peno v sami zračnici in tudi nekako, se pravi, rolling resistance, ko bi rekel v slovenščini, je slabši na samo asfaltu. Ja, kotalni upor. Tako, jaz se razumem, ker strokovnjaki se gibljete v teh mednarodnih krogih, kjer slovenščina seveda ni uradni jezik. Za nas v podcastu pa je. Ja, no tako in tudi sam, ne vem, mogoče občutek, ko greš v ovinke, ni isti, tako da nekako se potem fanti ne odločajo za to peno v same zračnice, kar nekatere ekipe vem, da imajo. No, recimo. Tako da spet stvar vsake ekipe, kako se odloča. Kakšna pa je razlika v primerjavi z navadnimi dirkami? Prej ste rekli 32, slišal sem, da večina je uporablja 30, torej govorimo o milimetrih širine gume na kolesih, torej na dirkah, kjer se tekmuje na tlakovcih, pa rekli ste 3-1, 3-2 bara pritiska. Kakšna pa je ponavadi na običajnih asfaltnih dirkah, torej kakšne mere uporabljate, kakšen pritisk? Ja, na asfaltnih dirkah vem, da je širina gume nekako 28, tako da še zmer kar dosti v primerjavi z, ne vem, 10 leti nazaj, tako da ta trend se je nekako spremenil. Testi so očitno pokazali, da je tako hitrejše in pa tudi v bistvu mogoče boljše iti na spustih in ovinkih. Tako da ja, bar je pa seveda tudi precej višji, mislim, da zdaj točno ne bi vedel, ampak blizu 4 bara nekako, mogoče tudi malenko se pa to seveda varira od teže kolesarja. Kako ozke so pa bile najožje gume, ki ste jih uporabljali še takrat dolgo časa nazaj, ko ste začeli s kolesarstvom? Pa, če se ne motim, so bile nekje tam 22 mm, nekaj tazga, no. To je pa že res velika razlika, 1 centimeter, ne? Od takrat do danes. Zelo velika razlika, tudi uporabljajo so se tubulari, ki so bili v bistvu na 10 barov bili polnjeni, tako da tudi v pritisku zelo velika razlika v samih pneumatikah, in se razvoj gre naprej tako kot v vseh stvarih danes. Bili ste v zadnjih tednih na prizorišču svetovnega prvenstva v Ruandi, to temo bi rad še za konec odprl. Mnogi so dvignili
obrvi, ko so izvedeli, da bo Ruanda gostila svetovno prvenstvo v kolesarstvu, predvsem zaradi tega, ker torej bo prvenstvo potekalo v državi, ki nima bogate tradicije organiziranja dirk na najvišjem nivoju. Zdaj, ko ste bili tam na licu mesta, kaj menite glede tega? Ja, sigurno bo izziv, se mi zdi, za organizatorje prirediti eno takšno veliko prireditev v kolesarstvu. Ampak, kar sem videl samo traso in dirko, bi lahko bilo v redu. No. Je bilo malo, mi smo v bistvu imeli zadnjo etapo na dirki Rwandi, v bistvu na teh manjših krogih, ki se naj bi delali tudi na svetovnem prvenstvu letos, tako da smo nekako videli progo, smo imeli v bistvu malo dežja in ko je padel dež, so bile zelo masne ceste. Ne. To se zdi pa tudi dejansko zaradi tega, ker so prašne ceste in potem pada dež, naredi kot nek sloj masten in je zelo splošno, ampak mislim, da če bojo lepo očistili ceste, to ne bi smel biti več problem. Organizacija bo pa seveda izziv, tako kot se mi zdi tudi vedno, kadar je v neki oddaljeni državi, za vse ekipe bo to nek izziv. Mogoče tudi v hotelih poiskati pravo hrano. Sicer hrana ni zdaj slaba, ampak vemo, da kolesarji rabijo pravo hrano, prav v bistvu, kako bi rekel, pravo energijo za kolo. Ne more res zdaj tiste fast food in ne vem kaj. Tako da ja, bo izziv za vse ekipe. Kar se tiče gledalcev, je zelo zanimiv, ker dejansko mislim, da gledalcev bo dosto v progi tudi, če ne bodo prišli iz Evrope, ker je v bistvu, mislim, da nobenega takega dogodka se dogaja tam in dejansko pridejo vsi v cesto gledati. Tako da bo zanimivo. Vas kaj skrbi varnostna situacija, predvsem na zahodni meji s Kongom, je precej tren? Pa bom rekel tako, mi smo bili v bistvu eno etapo praktično zraven Gome, če se ne motim, je Goma tam, kjer je bil konflikt. In praktično niso videl nobene, da je bilo kakšne koli skrbi. Sam sem šel tankrat gorivo za avto kilometer stran od meje, tako da ni bilo videti skrbi. Tudi trenutno se mi zdi situacija umirjena. Nekako za varnost je bilo preskrbljeno. Ne more pa seveda človek nikoli reči, da je 100% varno, ne tako tam, kot pa mogoče tudi pri nas. Višinskih metrov pa še več kot lani na svetovnem prvenstvu v Zürichu, kar vsaj na papirju še bolj ustreza Tadeju Pogačarju. Ne? Ustreza Tadeju Pogačarju. Je pa res, da ta krog, ki je tu v samem mestu, krajši, je višinsko dosti višinsko, ampak je mogoče podoben nekako bolj, ne bom rekel po cestah, ampak neki Flandri, kako bi rekel, ves čas je malo levo. Je celo eno vzpon je potlakovan v njem delu, tako da bo zanimivo. Naredijo pa člani seveda tudi en daljši krog čez daljši klanc, tako da je tisto pa bolj pisano tudi Tadeju na kožo. Tako da ja, proga je tako za Tadeja, vemo pa, da on tako dirka na vseh terenih, tako da ni problem. Se je treba še na kaj specifično privaditi, glede na to, da je dirka v tropskem svetu, morda tudi kakšen nasvet za Igorja? Saj Igor boš ti za Val 202 pokrival prvenstva. Ja, z Daretom naj bi oba. Aha, super. Kaj priporočaš Igorju? Kaj mora vzeti sabo? Repelent za komarje? Tako, mora vzeti sprej za komarje, to definitivno. Pa pozanima se, seveda, kaj vse dodatno, če rabi kakšno cepljenje. Je samo v bistvu se cepil samo proti hepatitisu A in pa tetanusu, ki sem ga mogel obnoviti, tako da to je bilo to. Je pa treba jesti tudi tablete za malarijo, seveda, vsakodnevno. In to velja... Se bo treba še cepiti pred letošnjim svetovnim prvenstvom. To velja tudi za kolesarje, torej vsi kolesarji morajo se in A cepiti in B jemati tudi tablete.
Ja, mislim, zdaj, če se ne motim, obvezna cepljenja sicer niso, če se ne motim, ampak ja, so zelo priporočljiva. No, te, kar sem jih jaz imel, so seveda priporočljiva tudi za rumeno mrzlico in tako drugače, ampak tista so zelo so težje cepiva, tako da jaz sem za tiste nisem odločil. Za malarijo pa ja, tablete, mislim, da je kar nuja jemati tam. Pa sami niste doživeli kakšnih hujših stranskih učinkov ali pa česa takšnega, je bilo vse ok? Ne, jaz nisem od teh stvari nič čutil, tako da je bilo vse ok. In ja, na srečo v bistvu moram reči, da komarji so bili, ampak sem imel srečo, da mogoče me en pičil, tako da čisto odvisno mogoče, kje se giblješ. Moja težava je, da sem magnet za komarje. Ja, hvala enako. Tako da bi mogoče se letos raje odločil za evropsko prvenstvo, ki bo pa v francoskih hribih, kjer pa ni komarjev in kjer se odlično počutim. Super, mislim, da nisi edini, ki tako razmišlja, Igor. Igor, hvala, Jan, super, da ste si znova vzeli čas za podcast Tour 202. Vselej se je lepo in zelo zanimivo z vami pogovarjati o aktualnem dogajanju. Veliko sreče v vlogi športnega direktorja pri ekipi UAE in tudi sicer v nadaljevanju sezone. Ja, hvala lepa tudi vam za povabilo in tudi vam vso srečo naprej. Hvala pa tudi vam, dragi poslušalci, da ste bili z nami tudi tokrat do konca našega podcasta. Tour 202 bo vselej z vami tudi v prihodnjih tednih. Veliko zanimivega spomladanskega kolesarjenja nas še čaka v letu 2025. Uživajte, se slišimo. Tour 202.